Se tudi tebi kdaj zgodi, da imaš ogromno, ogromno idej in čisto premalo časa, da bi bile vse te ideje realizirane? V tej epizodi podcasta s tabo delim sistem, ki meni osebno pri tem problemu zelo, zelo pomaga. Hej, moje ime je Maja in dobrodošla v tem podcastu, kjer se združijo tematike iz spletnih strani, brandinga, posla, mindseta, izkušenj na moj poslovni poti in še in še. Moja misija je pomagati in podpreti tiste podjetnice, ki svojim delom delajo naše življenje še lepše. Pa naj bo to spletno stranjo ali brandom, ki boste avtomatsko pridobivala nove stranke ali za avtomatizacijo poslovnih procesov. Če si podjetnica oziroma podjetnik, potem imaš zagotovo vsaj kdaj pa kdaj ta problem, da imaš ogromno idej, za realizacijo teh idej pa običajno kar zmanjka časa. In tisti občutek, ko dobiš eno tako res vrhunsko idejo in od navdušenja kar metuljčke v želodcu. In greš takoj v akcijo. Vse trenutne projekte pa daš na pauzo. In čisto iskreno, se je potem kar težko vrniti na tiste projekte, ki jih daš na pauzo, a ne, če sploh k tem nedokončanim projektom sploh potem kdaj prideš. Običajno se na njih nabere prah in počasi gredo v pozabo. Pa še preden tale novi projekt oziroma nova ideja sploh zares zaživi, že ponavadi pride kakšna nova ideja, ki ti požene spet kri po žilah. In rezultat tega potem cikla se običajno nezaključenih oziroma nerealizirani projekti, ki jih običajno spremlja še zraven slaba vest. Zdaj me pa zanima, a se prepoznaš ali sem edina? Upam, da ne. Ali pa si morda med tistimi, ki dobivajo ideje in potem gredo mimo. Ne vedo sploh, kaj z njimi narediti, kaj pač trenutno nimajo časa, da bi se jih sploh lotili. In s časoma te ideje gredo enostavno v pozabo. Ok, kaj je pa zdaj rešitev? Moja rešitev oziroma sistem, ki ga uspešno uporabljam že kar nekaj časa, je ta. Vsakič, ko dobim kakšno idejo, si jo zapišem. Zdaj, jaz uporabljam kar navadno aplikacijo Notes, ki je v bistvu zmeraj pri roki in lahko vsako idejo zapišem res na čisto vsakem koraku. Tako nastane v bistvu en sistem idej, ki jih pogledam samo takrat, ko planiram cilje za nove obdobje in za takšno planiranje v bistvu uporabljam potem sistem 12-tedensko leto. Gre za sistem, kjer podrobno planiram posameznih 12 tednov oziroma četrtletje leta. Zdaj, če te zanima več o tem sistemu, sem na YouTube posnela podrobnejši video o tem sistemu. Link do videa bom pustila v opisu te epizode. Naslov pa je Transformiraj življenje v 12 tednih. Metoda 12-tedensko leto. In potem preden določim cilje za prihajajoče četrtletje, najprej v bistvu pogledam seznam z vsemi temi mojimi idejami, ki prihajajo in odhajajo vsak dan. In če sem čisto iskrena, sem si nekatere ideje v bistvu zapisala, ker so se mi res zdele vrhunske. In potem, ko jih pogledam, se mi zdi v bistvu čez čas kar malo smešne in se sprašujem, kaj mi je sploh bilo pri posamezni ideji tako zelo všeč. Okay? Potem nekatere ideje pa seveda so super, so še zmeraj aktualne, te pa potem vključim v planiranje in realizacijo. In potem je v bistvu še možno fokus in pa realizacija. Deli svoje mnenje kar na družabnih omrežjih. Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast na najljubši aplikaciji, kjer poslušaš podcaste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovit dan.